Najprej nameravajo zgraditi kanalizacijsko omrežje na Muljavi, kjer so že poskrbeli za čistilno napravo. Naložba bo stala slab milijon evrov. Če to pomnožimo s še 30 omrežji, ki jih je treba zgraditi, pomeni, da mora občina Ivančna Gorica v naslednjih 5 letih v kanalizacijska omrežja vložiti približno 30 milijonov. Glede na to, da občina leži v osrednji regiji, ne morejo računati na veliko sredstev za regionalni razvoj, s pomočjo katerih sicer v ostalih regijah gradijo podobna omrežja. Tako bodo morali najti druge vire financiranja, poudarja župan. Trenutno je to samo občinski proračun, ki pa seveda vsega tega ne bo zmogel. Jaz upam, da bomo z državo našli skupni jezik, da bi nam pomagali zgraditi ta manjkajoče omrežje, ker drugače ne bomo mogli. Za gradnjo kanalizacijskih omrežij so si na občini določili prioritetni vrstni red, skladu s katerim naj bi do njih najprej prišli v večjih krajih. Za Muljavo so tako na vrsti Višnja Gora, Vir pri Stični in Stična. Za ta dela pričakujemo del evropskih sredstev iz kohezijskih skladov. Vloge so vložene in tukaj računam, da bomo uspešni za približno 3 do 4 milijone. Zgraditi nameravajo glavni povezovalni vod iz Višnje Gore in Vira pri Stični do čistilne naprave v Ivančni Gorici, ki jo bodo tudi povečali. Na to bo sledila gradnja sekundarnih vodov.